Te zanima, zakaj ljudje nikakor ne morejo odpraviti bolečin v hrbtenici? Glej naprej. Sem Brigita Žinko, trenerka, prehranska svetovalka in strokovnjakinja za hrbtenico. Že približno 20 let uspešno pomagam ljudem s težavami v hrbtenici, kot so bolečine v križu, vratu, ramah, išias, hernija, protruzija, skolioza, stenoza, artroza in tako naprej. Verjamem v naravni pristop, brez kemikalij in posegov v telo, ter v celostni pristop, ki vključuje telesni in duševni nivo. Na telesnem nivoju so pomembne prave vaje, ki so pravilno izvedene, ustrezna prehrana in dovolj počitka. Na duševnem nivoju pa so ključne naše misli in prepričanja, ki lahko precej vplivajo na stanje hrbtenice. Prav zato je koristno obravnavati oba vidika za boljše rezultate. Ti je tak pristop blizu? Te zanima več? Potem te vabim na brezplačni webinar z naslovom Do zdrave hrbtenice s celostnim pristopom, kjer ti bom zaupala svoje dolgoletne izkušnje in rešitve. Prijaviš se tako, da klikneš na modri gumb Zanima me, ki ga najdeš nekje okrog tega videa, vpišeš svoje ime in e-mail naslov, jaz pa te po mailu obvestim, kdaj točno bo webinar. Webinar je popolnoma brezplačen in si ga lahko ogledaš od kodrkoli. Vse, kar potrebuješ, je telefon ali računalnik, internet in malo miru. Število mest je omejeno, zato nikar ne odlašaj. Hitro klikni na modri gumb Zanima me, vpiši svoje podatke in se prijavi na brezplačni webinar. Lepo se imej in se vidiva na webinarju.